Stepan, tekmovalec v disciplini Firefighter Combat Challenge, ki je na svetovnem prvenstvu v Alabami v Združenih državah Amerike slovensko ekipo letos osvojil drugo mesto. Živjo, Matic. Živjo. Kako si, kaj? Super. Fino. Za tiste, ki te še ne poznajo, pa ki mogoče niso spremljali prvega intervjuja s tabo, se mogoče predstavi, ampak samo v treh besedah, besednih zvezdah, ki te opisujejo najboljše. Matic, gasilec, pratim Ameriko. Že preveč. Ne, v redu, super. Rekel si, da si gasilec. Kdaj si pa začela tvoja gasilska pot? Prvo gasilska, ne? Prvo gasilska. Dobri 15 let nazaj. V društvu pa ga moste. Nekako sem imel te prijatelje že od osnovne šole, od vrtca v bistvu naprej, ko so bili pri gasilcih. Jaz kot mulček, kot pionirček še nisem bil takrat tam, ampak me je pa nekako pot zanesla, zato ker je bilo predvsej teh prijateljev tam. Tudi starejših prijateljev, ko smo se poznali, ko smo bili včasih kot mulčki, veliko mostah prečolo, to je bilo skozi košarka, fuzbal, skozi in razno druženje tam, ki danes tega mogoče ima manjka. Od takrat, od tega časa, kar smo mi se družili tam pračolo, jaz poznam veliko teh ljudi in mogoče bila takrat ena sprememba v življenju in sem se zaželil, da mogoče spet iz te stare družbe, so me povabili med sebe, gasilci moščanski in sem sprejel, takrat sem šel. Takrat bolj za zabavo noter, ampak pač je to naše gasilstvo preraslo iz hobija v bistvu že nekaj na pol profesionalnost. Si pa tudi omenil, oziroma jaz sem omenila, da si eden izmed članov ekipe, ki tekmuje v Firefighter Combat Challenge. Ok, zdaj pa mogoče sam za tiste, ki res ne poznamo tega športa tako dobro, ali pa se nismo o njem pozanimali, kaj, za kaj gre, kaj je Firefighter Challenge Combat, evo še izgovoriti je težko. Firefighter Combat Challenge. Combat Challenge, tako je. To je najtežja gasilska disciplina. Američani so v bistvu poimenovali najtežje 2 minute v športu. 25 let nazaj so oni začeli s tem. Dr. Paul Davis je razvil, v bistvu, takrat še ni bilo to tekmovanje, ampak oni so imeli to za sprejemni izpit za poklicnega gasilca. To je bil v bistvu štart umišljen. Se pravi, gasilec je mogel čez to progo čistiti v določenem času in če je prišel čez to progo v določenem času, je bil pač sprejet med tisto elito takrat, a ne med gasilce. Iz tega je to počas preraslo v tekmovanje. In to je bilo zmer hitrejši. In tako smo prišli iz najhitrejših 2 minut, zdaj je najhitrejših minuta 15. To je zdaj so dej nori časi. Zdaj omenil si, da pravijo temu najtežji 2 minuti v športu. Zdaj jaz sem slišala, da je bil tvoj prvi čas, ki si ga naredil na enem tekmovanju, 2:30. 2:27, jo. 2:27. Zdaj najboljši čas si rekel, da je tam nekje minuta 15, kje si pa ti? Jaz sem pa na minuti 25. Kaj pa je tvoj cilj? Moj cilj je, že leta se je bil tam, moj cilj leto se je bil tam okrog minute 20, minute 21. Ampak leta se mi v vseh treh mojih tekmah v Ameriki tudi ena ni poklopila. Zmer sem napreč napak, tako da sem naredil 28, je bil najboljši cajt, pa samo še 2 kazenske drame. Tako da to je bil lihta drug nastop, ki bi mogel biti na 25, pa pol naslednji tam od 20 do maksimalno 22, takrat nek sem rekel, da bom nek vmes, ampak se mi tudi ni poklopili, ker mi je celo barla gor, pa se pa takrat, ko padaš iz ritma ven, pa delaš napake. Leta se je bil prvič v 5 letih, ker sem v Ameriki, da nisem izboljšal svojega časa, recimo od prejšnjega leta, ali pa v bistvu, ko delaš te osebne rekorde, PR-e, ko delaš, sem jih delal vsak let, tako, ampak leta se je pač prvič se ni šlo. Prav ena posebna meja je v tem športu, 1 minuta 40. Ja. Ti si jo že presegel, ne? Ja, to se pa reče. Kaj pa pomeni? To je, malo zdaš. Ja, to se pa reče Lions Den. Se pravi, prva meja je 2 minute. To je prvi cilj vsega tekmovalca, da prije po 2 minuti. To je prvi benchmark. Po drugi je pa Lions Den. To je pa pod minuto 40. In ko priješ ti v Lions Den, to priješ v bistvu v en poseben eliten klub. To so v bistvu Američani naredili zato, da so se začeli fanti to res truditi, da bojo naredili en cilj. In to so bili poje časi. In ta recimo 1:40 Lions Den si dobil poseben kovanček, ki si prišel čez cilj, ti sirena za tur, gasilska sirena za tur. Gospod John Granby, on je se pravi direktor Lions, lastnik Lions, se pravi oni izdelujejo te ognjeverne obleke. Ti
prinesem poseben zlat kovanec, tako ga ne moreš kupiti. Samo dobiš ga lahko, če prideš pač v ta, ta klub, polno na 40. Ti ga imam zračini, ti čestita možaka in naslednjo leto si pa ti v bistvu izbran v ta klub in imajo oni vsak let na svetovno prvenstvo vsak. Zmeram je to na četrtek pred, pred finalom posameznikov. Imajo oni banket tako ogromen, tako svečana zadeva, zelo svečana zadeva. Ti podelijo jakno, prav taka posebna jakna je Lions Dance, tudi ne da kupiti, to je prav special narejen samo za to. Na šitki Lions Dance pa zadnji imaš tudi Firefighter, kom pa če ne gor znak, plaketo dobiš tako, nekaj tam gor, ne. Recimo, ena čast in to, in to te pokličejo, tvoje ime, na big screenu gore, tvoje ime, priink. Lej, pred množico Dr. Paul Davis, ta lastnik in organizator, v bistvu izumitelj tega tekmovanja, te čestita gor, ti da roko, ta Dr. John Graham mi še enkrat se slika, to, to je, lej, to je enkrat ena take lepe ceremonije, ki se vedno stane v spominu. To, kad to držiš, to je nekaj najlepšega. Kad si to naredil, recimo, ko priješ, to te pade vse dol in takrat ti tudi počasi dol pade, zato ker nimaš več obremenitve. Takrat si presegel tisto magično mejo, ali tako se temu reče. Tako, ja. Za tako tekmovanje so verjetno kar naporni treningi. Kako pa izgledajo? Tako, kaj počneš? Kakšne vaje delaš? Delajo se, to je težko opisati, zato ker mi ne delamo klasičnih treningov. Dej, eni izvajajo crossfit, prav funkcionalno vadbo. Jaz rad delam v fitnessu super serije, se pravi, da so to tri različne vaje, ena za drugim, brez pauze. Čez zimo nabiramo v bistvu bolj moč, zato da pač te vaje lahko izvajaš, ne, na moč pa vse skrat. Vezni kardio trening, se pravi, jaz delam v tekaški ali pa od zunaj delam šprinte v hrib vedno. Kolese, šprinte na kolesu, pa sama tehnika od zunaj, ne. Vleka lutke, vleka pravlere, se pravi, tekotne sanke, ki so za ameriški nogomet malo podobne treninge. Traktorska guma, traktorsko gumo vlečem recimo za naprej, da je za celo ful dobro. Stolep, sam stolep vam mora dolec postavljen. Tudi tam treniraš? Sveda, enkrat na tedni tam obvezno. Pa recimo trening v fitnessu, koliko časa traja en trening? Da, da visem, kaj delaš, tam od, od ene do dve pa pol. Dve pa pol? Tudi. Pa kar? Ja, tudi, če delaš za noge, pa delaš več različnih stvari in imaš pa več pauza, ne sploh takrat, kaj delaš na moč. Pa imaš, kdaj je tist dan, kaj ga malo vsi, pa rečeš, jo, jaz zdaj moram pa še dobro fitness, pa še trenirati, ti zmanjka, kdaj je motivacije? A veš, da to vse naredi mogoče ne dvakrat na let, ampak če veš, zakaj delaš, ni težko. Pa kaj enkrat padaš v ta ritem, men nekaj manjka pol, če ne delam tega. Tako da, ko smo mi prišli iz Amerike, v bistvu sem se mogel kar mečkan sam sebe umiriti, pa malo hladiti za to, ker prvič telo mora počiti. Drugič je pa tudi za glavo dobro, da se mečka namiri vse skupaj, pa da lažje štartaš pa iz novim letom, nekaj iz 1. januarja pa tiš ne spet naprej na novo delati za novo sezono. In paše. Ja. Se pravi, december je bil ta čas, ko... December je lepo fitness, čistko. Pač počivaš, ampak še zmeram je fitness, ampak je drugačni so super serije, ampak se dela bolj na moč, pa tako... Ohranješ. Eno uro, recimo eno uro, da sem motor. To je dobro. Uh-huh. Ni teh dve ur pa pol, ampak eno uro, recimo. Manj se naredi, ampak z večjimi kilami, ne. Tako da moraš v bistvu ohranjati, pa mečko nadgraditi. Ko pa januar je pa takoj na moč, pa je za, za 8 tednov spet naprej, pa spet je super serije naprej izvajati, pa je enkrat od zunaj, pa je to lepo, da se da od zunaj trenirati, pa te ne lepši. To ne, da pa je še tiste svoje stvari delaš. Pač jaz sem v naši ekipi lutko lečem, jaz pravlečem te lutke kilometre pa kilometre. Se pravi, vsak v ekipi ima eno vlogo, ne? Ko imate ekipno tekmovanje, tako kot ste letos ekipno ste v svoje drugo mesto. Ne. To ni tako? Okej, daj mi razlaži. Imaš, pri nas imamo, se pravi, štiri kategorije. Imaš posamezno, ne? Se pravi, to je vsak posameznik čez celo drugo. Potem imaš dvojica, se pravi, vsak poprobne rente. Ja? Potem imaš ekipno, oziroma relay, to je to, kar dela vsak eno stvar. Ti tako lečeš? Tako. Potem imaš pa še kategorijo team. Ta je pa v bistvu najbolj pomembna v Ameriki, največ te. In to je pa seštevek vse petih posameznikov iz ekipe. Ne? In se seštevajo čas do vseh posameznikov. In v tem ste osvojili? V tem smo bili imeli to zdravili. Smo za slabo sekundo smo zgrešili prvi. Ampak kako pa zgleda to ekipno? Vsak od vas je pač na enem določenem tako mestu in... Tako, to je pa relay. To je pa relay, oziroma ekipa in to vsak nekaj dela. Se pravi, imamo tako.
Pri nas se imena tam mogoče samo, se pravi, mi smo jaz, Domen Pavlič, Anže Habjan, Gregor Stanovnik, pa Sebastian Volko, se pet komad. In pri nas je tako, Domen gre gor, pa dal, ne? Se pravi, na favor, Anže potegne štrik. Je na vrši gor čaka. Leži gor čaka. Ali pa gre Anže gor, pa štrik potegne. Ona dva se samo to, zato ker, veš, da greš ti tokrat zaporam pored gor, je preveč za noge in te zgasira. Zato se ona dva minata, recimo. Ne? Domen gre vedno se pravi dole. Anže vedno leče štrik, ona dva se samo minata gor, pa kdo gre gor. Ne? Se pravi, pa Domen prelafa dol. Domen je eden zmed najhitrejših na svetu na dol. Tako da mi ponovat nismo ne panike, tako da če bolj večkrat spredi, gre bi hitro jo dodal. Grega je na kladu, pa slalom, pa še slalom od laufa zran, se v tem potegne cel, jaz pa lutko zmed. Pa to imajo vse ekipe enako razporeditev ali ne, sami, kukor vam paše? Kukor paše, kukor ti paše. Mora imeti pa vsaj, vsak, vsaj en del, da se prebuje. Vsaj en del. Ekipa je pa od 3 do 5. Aha. 3 do 5. Aha, ni nujno, da jih je 5. Ne, ni vas. Vas je 5, ne? Vas je 5, ja. Kako pa se razumete v ekipi? Da. Fajn, bomo. Fajn? Ja, ja. Mi smo taka fajna ekipa, no? Jaz sem to ekipo skrat na bobno 3 leta nazaj. Mi smo, hotel sem narediti na res ceno. Najhitrejša ekipa v Evropi. In iz te najhitrejše ekipe v Evropi je Slovdemi ena izmed najhitrejših ekip na svetu. In po prvi cipu lansko let smo se borili za, v finalu za prvo mesto, v Rileju prvo, ne? Pa so nam na koncu prosodili pač prehitr štart, ker smo iz dokazan prišli, da ga ni bilo, ampak mislim, so hoteli tudi videti, ne pa ne poslušati, tako da, dobro, to nima veze, to je bila druga zgodba, to je že pozabil. V glavnem, fantje nas poznajo, svet nas pozna, to, kar se dor se kol ukvarja s tem športom, nas pozna. Zato smo tudi dobili tudi lansko leto enega ameriškega sponzorja. Ker smo bili super, smo sodelovali, bilo fajn. Leto smo imeli nemškega sponzorja. Za leto 2017. Za leto 2017, tako je. Tako da, koliko so se prepogarjali v ekipi. Vzdušje v ekipi je, to je pa nekaj najbolj fantastičnega. To je pa, mi smo pet norcev, pet bedakov, v bistvu, ki se med sabo dobesedno v glavo drug drugega hecamo. Naporočen. Tako, ja. Tako. Ampak tako, dobro namerno. In to je zmeraj en kup smeha, en kup take dobre volje na prvo mesto ekipi, da ne more biti slabe. Če je kakšen slabe volje, ga ne more biti 5 minut, no? Ker ne gre. Ker je to je tukaj ne motivacije, pa brcanje v redu drugega tako na dober način, da človek se lahko samo želi imeti take fante. Res. So v bistvu že prijatelji, niste več toliko sam ekipa ali pa ja. Neki skupno branje, ampak... Ja. In se lih to je, ne? Zato, ko se poznamo toliko dobro, v bistvu vemo mrzke drug po drugemu in to je mogoče tudi en pot do uspeha ene ekipe. In mi tudi treniramo vsaj enkrat na teden skupaj, če ne dvakrat. Moš vedeti, da smo vsak svojega konca Slovenije, ne? Se postavljamo iz Kočevja recimo, se pripelje enkrat do dvakrat na teden Radovljica na trening. Enkrat imate stolp? Enkrat imamo stolp. Ali pa se fanti pripeljajo tle, ki imam jaz pač lutko, pa klado, pa to pa tukaj delamo na hipodromu, ali pa v coni. Tako da tle sploh ni problema, kamarkoli bo kdo rekel, bomo prišli, sam da se skupaj dobimo, pa da skupaj delamo, to je fantastično. Ne, res ne, res ne. Zato, ker vsi vemo, da delamo za ekipo, pa vsi vemo, da delamo to iz srca. In jaz sem tudi v bistvu ustanovil en klub za našo ekipo, športno društvo ekipa FCC. Zato, da imamo lahko tudi svoj tekoči račun zaradi sponzorjev, zato, ker nismo vsi iz enega silnega društva. Ne? Se pravi, da lahko funkcioniramo s tim, da si tudi isti denar damo na eno kartico, recimo tudi, ko gremo v Ameriko ali v Evropi, da s tem lahko funkcioniramo. Ne? Imamo sponzorski avto, da smo dobili, da lahko hodimo po Evropi, v bistvu nam ga je vrtač zrihtal, nam ga kombi, nam ga transporterje, tako da mislim, ful dobro funkcioniramo in tudi, če spravim, če bomo šli tako naprej, bo to super. Ampak smo tudi tako zmenjeni, da ni hinal še nazaj. Če ima kdo kakšnemu kaj zapovedati, se povedal realnost obraz, pa če bo kdo videl, da ni več primeren za ekipo, bo šel sam stran, a pa samo drugi lepo ne povejo, pa bo v bistvu mogel,
pa brez zamere, brez vsega. Ne? Jaz sem tudi rekel, zato ker v tem športnem društvu nas je samo pet, samo naša ekipa pa noben drug. Uh-huh. Jaz sem pa nas predsednik, Sebastian je tajnik, fanti imajo pogled vse, kdor hoče videti, ni nobenih skrivnosti. Mi smo tudi pozmenjeni, da dokler bo to tako pravilo, oni tudi mislim, da lahko uspešni. In nobene zamere, jaz tudi recimo enkrat, če bom videl, da ne, imamo odzadnje enega hitrejšega za mamo z Ludko, da me lahko nadomesti, jaz sem rad, da bodo manjko. Nobenih zamer. Dokler bomo mi tako funkcionirali, bomo dobro. Ste pa od vsega začetka, že odkar je slovenska ekipa za pač to, ta šport, ste ista ekipa, ali se je kaj zamenjala? Ne, zamenjalo se je in Sebastian Volko se je zamenjal v bistvu pred svoj možakarja iz Zajdoščine, Amar Čosič. On je bil v bistvu poklicen gasilec, on je bil vse prostovoljci, on je bil eden smet, on je bil takrat edini, v bistvu še en, če Robi Težak sta bila dva, sta bila edina poklicna in Amar je bil takrat tudi pri nas. Ampak se je v Ameriki poškodoval, je hrbet poškodoval in ni bil siguren, kako bo sezono lahko spelo, tako da smo takrat pa je Sebastiana vzeli, kot tudi čist brez zamere, smo se lahko zmenili. Sebastian je pravalo, da bo hodil iz Kočevja, ima ta v bistvu enako razdaljo, 120 km, ima ta ena stran, ne? Da se bo se zavezal, da se bo vozil nekaj do dvakrat tedna dol. Rekel si ja, da je bil sicer en član je bil poklican, ampak večinoma ste, pa tudi slovenski gasilci so večinoma prostovoljni, ne? Ameriški pa več ali manj poklicni. Ok, to je ena razlika, kakšno si še opazil? Kakšna je še razlika med vami pa ameriškimi gasilci? Velika razlika. Velika? V bistvu v sami gasileriji v Ameriki tako, da tam je bratstvo. Ne? Tam je vsak je brother. Pa nima veze, je črn, je bel, je rumen, je zeleno glavo, nima veze kakšne. Tudi sama mentaliteta, recimo Američano, kačano, je velika razlika, kot pa recimo Sloveniji. Čeprav Sloveniji je že veliko, veliko bolj. V Ameriko, kamer prideš, samo da imaš en logo na majici gor, da si gasilc ali pa da si en first responder njihov, se pravi, da se prvi odzivaš ne, na intervencije. Imaš tako čast tam, ali pri hrani, kaj priješ nekaj pojest, ki dajo popuste, ali greš nekaj kupati, ki dajo popuste, ali karkoli. Vsak ti reče hvala, ker služiš. Mislim, taka prijaznost, samo gledaš. Sami gasilci so pa toliko odprti. Jaz imam nekoliko pozabil, jaz sem s tem začel, meni so svetovni prvaki svoje trenerje dajo. Kjer mu športa še to je? Nobeno, ga ni. Vsak ti za sebe nekaj skriva. Da mene pa so tam prav trening napisal, rekel, da to deli in rekel, da če boš hotel delati, boš dober. Jaz ti lahko sto treningo napišem, pa če ti ne boš, če tega naredil, pa če ne boš pač delati, kako se zagre, tako ne boš nikoli dober. So zelo kolegijalni, torej. Tle sploh ni skrivnosti. Tle, če kjer kakor vprašaš, kaj dela, kako dela, pa ti povedam, da je problem. Pa ti izdajo tudi kakšne skrivnosti glede prehrane? A sploh imaš, ki glede prehrane, se ukvarjaš tem tudi? Se, tako sem. V bistvu sploh začel s tem. Ne? Jaz sem včasem nekaj, ko sem začel na dve let, ne vem, kako sem jaz začel, jaz sem letko jedel vse. Ne? In se pogovarjam, pa vezem, je prišel dol, prijatelj, dvakratni svetovni prvak, Jeff Leonard je prišel dol, gledal pa me. Pravko pa ti kaj ješ potem? Pa smo pogovarjal, pa to je junk food, da je kaj drugega. Ne? Ko? Pa pa to možak, ker moj jedilnik se stavl, pa to, pa to, pa on, pa tega, to, pa kaj. Fajn, smo pa s tem začeli in že prehrani vidiš napredek, recimo po samem treningu. Sama regeneracija. Poznam. Sama sapa. Če cukar ješ, imaš sape to kapkadil. Mm-hmm. Jaz vedno včasih najmo sem furil, sem čokolado jedel, pa treninger, pa ne bo torto jedel pred treningom drug dan. Jaz sem v drug dan tukaj sapa, jaz sem rekel, tako je to. In greš malo skozi to, vidiš, za kaj se gre. Ne, tega pa enega sezona v bistvu se naučiš, da tega ne rabeš delati, v bistvu, da tega telo ne potrebuje. In mislim, meni to pol paše, jaz pol padam en ritem in meni to pol paše. In kaj še kar delaš zraven in to je pol, to je ful dobro, no, to je res. To, ne znam povedati, kakšen napredek je, ja, kakšen napredek je razlika, če ješ prav, kakor pa če ješ pač, če se povrst, kakor smo pač navajeni ljudje. Se pravi, pred tekmovanjem, recimo, kaj pa takrat ješ? Pred tekmovanjem? Ja. Pred tekmovanjem? Direkt pred tem, ali sploh ne ješ mogoče? Ješ, ješ. Športih ne, recimo, ne? Veš kako, jaz včasih mislim, ampak
Pa so me pa naučili, da telo rab gorivo. In brez goriva telo ne funkcionira. In jaz sem tudi res, jaz včasih, ko pred tekmovanjem sem zjutraj jedel, pa smo bili ponor, sem bil malo boljši, smo bili tam 4-5 poda na vrst. Ne, če veš, samo voda smo bili skozi. Jaz sem bil švoh, sem bil, sem bil konc, sem šel kateliček, kak se lihka rodi, veš, nimaš not, nimaš nič, ne. Pa smo se pa naučili, da je treba jesti. Veš, kaj pa najbolj fajn, en večer pred tekmovanjem, pa smo se pa mi to naučili, da mi ta isti možakar, Jack Lennon, in se je pa naučil, da rabimo se pravi hidrate pa glikogen. In mi smo, 3 leta nazaj smo bili v Phoenixu, v Arizoni, smo bili v hišo na jeto in je bil možakar pri nas. In pri nas to stremo, ne smo mi skupili. In si da, zvečer, mi smo večera naredili, ne, testanine iz piščancem, možakar si je pa en toklevej le krompir, spekel počic noter, ga je spoštel, pa je dal cukr noter, pa nutelo čez. In je to pojedel. Sem rekel, kaj delaš? Pravi, hidrati pa glikogen, to rabiš za jutr. Dece je zmagal za mene. Res. In on me je razložil pa za kaj se gre. Se pravi, hidrate itak rabiš, telo hidrate rab, to je gorivo. Glikogen pa isto, ne? Se pravi, cukr pa ti rabiš, zakaj zmer poješ banano po treningu? Sem rekel, to kar rabim cukr, pravno vidiš. Ti pa, kaj imaš cukr, ne? Cukr imaš do tega nivoja. In ti, kad tekmuješ, kad ti izčrpaš telo, kad tle se telo res izčrpa pri tem tekmovanju. Pada, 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 pada. Če se ti narediš zalogo, da ga imaš viška, pa ga imaš pa še zmeraj, kad nihaš. Pa ti narediš se tvoje banane na koncu treninga ali pa na koncu tekme, ne? Se pravi, se tudi po tekmi počutiš še zmeraj tako normalno. Ful boljš, ful boljš. Pa ful imaš več energije. To ne smeš ti jesti na uro pred tekmo ali pa zjutraj, ne? To je treba še pej narediti, da telo to, kaj gre spada, da to zalogo lepo. In to je, mislim, to je bilo ful zanimivo. Mi smo pa res začeli to delati. In veš, naj pa že pa na sladoled, veš, recimo, ne učeli pred tekmovanjem ali tako. A pa si še kdaj probil ta krompir z Nutella? Ne, to pa, to pa malo nikoli ne bom. To je pa malo skodavljanta, a ne? Stvar okusa. Ok, kaj pa je najtežji pri tekmovanjih? Tisto, kar... A jaz pa, kaj ti je res najtežji? Trening. Trening? Trening. Trening je v bistvu najtežja zadeva, kar je tega. Zato, ker mene je moj bivši trener, kar je iz Kanade bil tudi, bil tudi svetovni prvak, on je meni zmeri, kolej, ti moraš, tvoj trening mora biti tako naporen, da kar prideš ti na tekmo, misliš, da se ne dopustil. In jaz se tega držim. In res, in treningi so tako bolani, da ko mi čakaš, da kaj ga vidiš na papiru, rečeš, trenače. Prejš do sredine, da će šest tonom do konca držati. Kad prejš do konca, sredko, pa je dobro. Pa ti paš. In dokler bom jaz lahko to tako treniral, pa tako delal, bomo zmer boljše čase, men pa zmer bolj bomo vrhovnico. Zato pa, kad prejš na samo tekmo, jaz nisem neživčen. Nimaš treme? Ne, jaz sem prej 10 let dirkal z motorjem. Jaz sem sta tremo že takrat pokudil. Sem tako, nisem nervozen, ampak sem vesel, ne znam povedati. Ne znam bi, ne znam bi samo, tista adrenalina je adrenalina, ampak tako v dobrem smislu. In jaz sem v bistvu edin, ker mi smotam je štart, se postavaš tam pa čakaj do štart. Ker nikoli ne veš, ali je na žvišk, ali je na pisk, ali je na dotik tam, kako noge sedajo gor, zmer je drugače. Na tekmovanju vsak ima malo drugače. Zato ja, ker je drugačen organizator, pa vsak ima drug sistem. Pa ti se ne slabiš, to se pripravljaš tam, pa gledaš uge, pa ta bo došel, pa daš podihalca gor, lepo masko, cep regulator se pripravljaš, to štimaš se to cel, pa se pravno štimo, se dosto pognoš roke, noter dobil, na uša, švaljiv. To je edin, kjer je najbolj smotan del tekmovanja. Trening je najbolj smotan del tekmovanja, kjer je najbolj mus, pa kjer ga na konc že rad delaš, ampak rutina ti je, se padaš pač noter do. Drugač med samo tekmovanja bo štart, se ostalo pa pa rutina. Zdaj bi te pa prosila, če mi mogoče tako v enem takem kronološkem redu poveš, katere so vaši ekipni dosežki največji, ali pa, ja, največji dosežki, pa tudi tvoji osebni. Čistko, če mogoče en tak pregled na tega. Čekaj, kar kronološko, se tudi kar vsak let naprej. Na feva. Kaj ti pa boljš? Moj ta prvo let, v bistvu moja ta prva tekma je bila 2027, to je bila prva tekma, ki je bila marca. Se pravi, isto leto moja druga tekma je bila pa v Sloveniji, v Ljubljani. Ker je bilo v bistvu moja prva slovenska tekma. Mi je bila pa že 1.56, recimo. Sem jaz
takrat tako nagrado. Potem še pa sekunde dol, vsako tega so šli dol. In leta 2013 sem jaz v Las Vegasu dosegel svoj Lions Den, 1.37. Takrat je bilo to za mene nekaj mreže. To je to, to je to. In takrat naprej jaz samo še dol, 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 dol. In edin leta sem imel, sem še spet malo na Zagor, po nasreč. Prav v Evropi sem že naredil leta 1.26, na evropski, ne. Tako da sem 100% gre, ne, zato ker so bile napake tam, pa to stolp sem rekel še, da popravim, pa bo. Pa se pač ni poklopil, ampak drugače šlo pa tako skozi dol. Ne. V Phoenixu 3 leta nazaj je bilo 1.29, to je bilo najboljše, pa je bilo lansko leto je bilo 1.25, leta se je bilo na meni, tam bude 1.20 do 1.22, tam neko mislim, ne. Dobro, pa drug leto. Kako je ekipa? Ekipa je pa sam relay, smo bili pa trikrat evropski prvaki. Trikrat, ja. Mi smo se borili v Ameriki za svetovne prvake. Letos smo bili marca v Abu Dhabi, smo bili svetovni prvaki, v bistvu smo zmagali. Smo bili tudi ekipe z celega sveta. V Evropi smo pa letos, smo pa napako naredili pred predaji, ki je dež padal in so nas izločili, tako da smo bili četrti v bistvu na konc. Mi smo, skozi v Evropi smo tri take močne ekipe, recimo, da se borimo za prvo mesto. Samo ena napaka sem rešil, tako drobna napaka, predajem mogoče, potem se izločim. Res tega je pa res v nula. Na svetu je 10 takih ekip, recimo, ki pridemo na svetovne. In imaš vsak nečkaj tudi zelo srečen, mogoče na športu. Tako da ekipa je isto, napredujemo, napredujemo, napredujemo. Zato, ker tudi doma, recimo, na treningu delamo, v bistvu časa svetovnih rekordov. Sam je mečkaj drugače, ko doma si navajen svojo prema v Ameriki, pa mečkaj drugače, recimo. Pa kamarkoli prejše, stolj mečkaj drugače, graje, nekaj miši, vse in da te ali te zmot, ali te ne zmot, in potem pa, če si navajen rutine, mogoče mečkaj težji, pa se prilagoditi. Ampak drugače, sama ekipa je pa vsak let boljši, pa se nekaj boljši. Ajde, Slovenci! Ajde, ajde! Odantanjeva Musabova, Slovenija, Litvanija, Slovenija, Nestor Petar, Atatwin, Alkos, Atatwin, Bravo, Litvanija, Slovenija, Litvanija, Slovenija, Litvanija, Slovenija, Slovenija, Kupa je ekip na evropski ravni, ki tekmuje recimo, ali pa na slovenski ravni, mogoče najprej? Slovenija bo letos na tekmovanju. A so ekipe, a so bolj posamezniki, ne vem kako je to. Ne, če v bistvu dvojic. Dvojic. Delo vsak tako. Leta se bo mislim, da Slovenija okrog 120 posameznikov, okrog 65 dvojic, pa mislim, da okrog 25 ekip. Kaj pa na evropski ravni? Na evropski ravni je pa ponavadi tam morajo limit narediti okrog 200 posameznikov. Nekako so se večje države, kot Slovenija, pač imajo. Mest ima to prebivalca, ki ni cela država. Tam je ponoviti ta limit okrog 200-250 tekmovalcev posamezno. Potem imajo tandemo, imajo ponoviti okrog 60-70. Zato, ker tudi nam ne smejo preveč robiti, ker časovno ne znese, tudi dva dni. Pa relejo je tam okrog 40, zato ker mora tudi nekako to zreducirati se. Se
Se pravi, treba se tudi uvrstiti, kako na evropska tekmovanja? Evropskemu, Evropi imamo vsak let drugi evropsko tekmo. Se pravi, imamo dva tekmovanja na Poljskem. Na Poljskem je sicer več, ampak tista, ki se mi deležujemo, so dobra. Sta dva, se pravi, dva v Nemčiji, v Franciji, v Štrasburgu in pri nas. To mi hodimo v Evropi, imamo pet tekmovanj takih, da hodimo. Da so primerna, tako rekel, zaradi opreme same, pa same organizacije. In to zmeja ena država gosti, evropsko tekmo. In za evropsko tekmo se moš v bistvu kvalificirati. Dvakrat v bistvu laufaš posamezno. Relej, ne rabiš dvakrat delati kvalifikacije, ampak v bistvu relej gre direkt v finale v evropsko. Kaj za posameznika je pa tako, se pa kvalificira najhitrejših 50. In se države, kako? Ne. Se pravi, če imamo na delo finale. Aha, na teh kvalifikacijah, pred ta glavno delo. Tako, je petek pa sobota finale posameznika, recimo. V soboto se še naredi, se pravi, kvalifikacija za ekipe pa dvojice. In to se pravi, na delo pa pol štarta najhitrejših 50 posameznikov, še enkrat, ne, se šteje za evropsko. Dvojice so bile že v soboto narejene, se že direkt šteje za evropsko. Na delo se pa še finale želejo ekipe. Ja. Kaj pa za svetovno? Svetovno je pa drugače. Svetovno je pa, se pa tekmovanje v bistvu poteka 6 dni. In imaš prve 4 dni imaš wildcard, oni rečejo wildcard, to so v bistvu kvalifikacije. In vsak dan se v bistvu laufa vse. Ne? Vsak dan se laufa posamezno, dvojice in ekipe. And a 132-0-0 Conway, Arkansas. No, tako vsak dan gremo relej. Se pravi, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek je pa finale pol posameznikov, pa sobota finale ekipe. Se pravi, ponedeljek, torek, sreda, četrtek gremo relej. Ponedeljek gremo posamezno, pa relej. Torek gremo dvojice, pa relej. Sredo še enkrat posamezno, pa relej. Četrtek samo relej. Zato, da imaš noge nekaj bolj sveže, da najbolj še enkrat dvojico čez. Pa so pa pač finale posameznikov, pa nedelja finale dvojice po ekipi. Ampak se pa moš kvalificirati. Da prideš na finale. Ja, da prideš v finale. Recimo, kar lansko leto je bilo najnižji v vseh 24 letih lansko leta, je bil cut of time, se pravi kvalifikacijski cajt je bil 1.32 za posameznika. Ne, in gre jih pa naprej najhitrejših 60. Ne, in to je pa ful hitro. Kaj to jih recimo v Evropi naredim mogoče 10. Tam je pa to kvalifikacija. Tam može vedeti, da tam je prek 700 tekmovalcev, recimo, ki so v kvalifikacijah. Ne. To so z celega sveta tekmovalci. Dvojec gre naprej 24. Gre naprej dvojec, pa 36 ekip. Kako je bilo pa zdaj letos, če pogledamo tole zadnje svetovno prvenstvo? Ste se uvrstili med posamezniki, vsi. Tudi med dvojicami in v releju. Kako je pa potem izgledalo finale? V finalu sva bila, jaz pa Domen, sva v bistvu
Nekaj smo ga pobačili, jaz spet. Bila bi lahko tretja. V dvojicah. Ja. Tako da na koncu bila, da se sedno so bila na koncu sedno. Grega pa že sta bila četrta. Sva tudi za mečkan zgrešila, mi smo zmer tam, nekako se zmeram drug drugmu borimo. Seba imel pa mnogo partnerje, ne? Problem je tukaj nas je pet ne? Iz ekipe. Tako da se nam je pridružil še možakar iz brigade vrlanske, poklicam mislicer, okošir. Ker je kar fajn zagrabil to in ima na meni trenirati naprej. In stal v bistvu, da je član na ekipe, mislim, da nema. In je ne dosto bila pa, dobro, rok je še dosti nov. Mu še mečkan tehnike malo manjka, ampak za prvo let, recimo, ne so prvo let, pa je naredil na gole druga tekma, še 1.46, tako je ful dobro. Ne manjka več kot ne lajce. Ne, moči ima dosti tega, ima zga dosti, ampak to pomečkan manjka. Nastalo pa mislim, da 13 let koncno. Tako da je tudi ful dobro. Se pravim, relej smo pa bili pa šesti na koncu. Med posamezniki ste se pa tako dobro vsi uvrstili, da ste potem skupno... Če vse jaz še več pomogaš, bi pa že malo zmagali. Tista sekunda, to bi v bistvu šla. Kaj pa kakšna anekdota iz teh vaših potovanj, pa iz svetovnih prvenstv, ali pa tvojih, no ne mogoče vaših? Kaj je kakšna taka zabavna prigoda, kaj ne mi lahko zaupaš? Tega izmer toliko. Ali pa mogoče, kjero tekmovanje ti pa najbolj ostalo spominjeno do zdaj? Ja, najbolj mi ostalo spominjeno moj Lions Den. 2014 v Vegasu. Tukaj se res boriš pa mater za to dve leti. Ne? Jaz sem res dve leti rabil, sem prišel do tega nivoja. Je res, kaj vidiš ti zdaj, ti s tvoj trup plačan. Je bilo to res fantastično. Mm. Pa še žena je bila takrat z mano. To je bilo prvič, ki je bila z mano v bistvu v Ameriki. Da je še to ona doživela pa videla in je bilo to ful dobro. In je bil pa problem to, ne, da Američani pa napustijo nobenega na progo. Pri nas imaš lahko recimo enega spremljevalca na progi ali pa enega, da te budri. V Ameriki ne sme biti noben. In je diskvalifikacija lahko, če pride na progo. In Renata je skočila direkt čez ograjo. Čez, ki je bila toliko vesela, ki so meni masko dali. In je skočila v mene, vesela, ljubčka. Dobro, da sem res poznal tudi tiste sodnike, pa to vse, da so rekli, da je hitro se spoketa, da vas proga, če ne bo kamo diskvalificirali, pa veš, kaj je to nekaj, ko zadnja tekma sezona. So se hitro, poj sam poradirali, da bi bilo fajn. No jo, to je že ena taka zabavna prigoda. Sreča, da je bilo tako, kot je bilo, ne? V Ameriki si bil zdaj že kar nekajkrat, ne? Ja, res je. In kakšna se ti zdi Amerika? Amerika je... A je obljubljena držela. Ja, v bistvu čisto. Prvič, ko priješ v Ameriko, je vse malo, vse velik. Tudi vse, da jim šli pari so daljši, kot pri nas. Ogromno veselje. Folk je velik. Ljudje so, mislim, odprti. Mi smo palčki, da reči tako, ne? Tako vizualno, fizično. Recimo, ne? Fizično, ja. Odprti so in tako, ful bolj to pri nas. Prijazni, kamorkoli priješ, hello, how are you? Zmeram, sploh nima veze, kam priješ, kako priješ. Edina slabost je to, da je ne, hrana draga. Mi pač športniki veliko pojemo in mi gremo. Mi velika tema, recimo, testenine iz piščancem, testenine z lososom, karkoli še namesnega. Recimo, ni makaroni iz piščancem, koštajo iz napetnino red $26, recimo. To je 20 evrov, 22 evrov. To je veliko. S tem, da vodo piješ zraven. Vodo ti ponudijo, da itak posod zraven, kamor priježe z kozarca, mora redite za tako. Drago je, no hrana je draga. Recimo, štrtnine so za nas drage. Mi, ki tokrat gremo, pa mi plačamo $460 štrtnine na bučano. Posameznika. To so pa kar velike. Velike, ampak mi, če hočemo biti pač zraven, če hočemo biti noter, je to treba pač da. Sama Amerika pa, ne vem, da bi prav živel tam, kaj vem, mogoče kot gasilc bi bil tam, ampak da pa prav tako, da bi pa, je pa tudi toliko razpošeno, zato ker je vse na simpel naredno, mi ful kompliciramo, mi imamo ful res zakomplicirano, razvito zadevo, res, ker tam je bo vse preprosto, tudi hiše, tam je vse lasen. Tako enkrat zagolim na tem konc, gre samo tole, na drugom konc naprej. Je to to. Tam je ful težko hišo rešiti, če niste prav čas.
narod je pa ful bolj odprt, kot le recimo kot Evropa. Niso tako zategnjeni, niso zadrgnjeni. Nima veze, ali imaš zeleno frizuro, ali imaš modro frizuro, ali pa če si takole na kratko postrižen, kaj jaz. Vsak te lepo pogleda, vsak te pozdravlja. Ne obsojajo se bolj drugega. So pa strpni. So pa niso, so. Črnci ne smejo pač slišati kakšnih pač rasnih opask, ne. Mogoče, če nisi imel tega namena reči, pa da mogoče kar nekaj zimu podlegnu po nasrečo, ne. Dobar. Dobar, čeprav ne zastopijo, rupejce zastopijo, kaj vajo, da pač nima pač slabih namena in to drugače. Jaz recimo izmed teh gasilcev, teh prijatelj, jaz smo ful prijatelj iz Amerike, iz Kanade, kot v bistvu jaz smo vsake zvezdne države, sigurno nekaj dobro prijatelj, tako da sem povabljal nekam, akoli lahko pridem, pa prespim, pa tudi en teden ni problema. Lahko na eno tako turo po Ameriki. Ni problem, vabijo nas vi tako posod, da pridemo posod. Pred novmo letom, ne pred novmo letom, pred vsakim svetovnim prvenstvom, mi saj tri reče, da jih nam pride za par dne, ne pa jim skrpan. Res, lansk let smo bili v Teksasu, v Austinu, v Teksasu, in so nas res oni pelali, 7,8 komanda nas je bilo, so nas iz kombijem pelali, v bistvu 14 tur iz Teksasa do Montgomerya. Nič nismo plačali, nič, res tako gostoljubje na vrhuncu, res pokazali se nam vse, vse ful dobro. Folk odprt, če si ti pač odprt, pa prijazen bi. Ker jaz smo tudi sami krat na let, sigurno mi pride Američani tudi dole. Sem. V Sloveniji, ja, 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 imam sobo do goste, ki je Renata Huda. Zmej prijete eno, dva, mogoče trije, pa so kakšen teden tukaj, imam okrog delam, pokažem Slovenijo. Jaz smo s tem Renata odprte, recimo v Ameriko, oni neki vidijo en del Evrope, recimo, ker govorite nikoli ne. In, daj, funkcioniramo recimo skupaj. Omenil si, da je Renata žena, ne? Da je Huda. Kako pa ona gleda na to tvoje udejstvovanje? Te podpira? Ja, ful. To so mi pa res hvaležili. Ona je v bistvu v svojih najbolj težkih časih, ki so se nam rodile dveh čerkice. Jaz mogoče nisem bil tako prisoten, kot bi mogel biti zaradi teh treningov. Res to, kar je razumevajoča, dobra mama, skrbna mama, res dobra žena. Podpira me. Noben problem je ni na trening, kadarkoli prijatelje iz mode, lepo trenirajo, lepo zrihte. Vede sem pač posvetil en del življenja temu in je to lepo sprejela in sem res vse, kar me podpira v temu. Tako da boljše žene si že skoraj ne mogo želeti. Koliko imaš pa kaj časa za prijatelje, tiste mogoče, ki niso v ekipi, ne? Verjetno imaš še kakšne prijatelje, s katerimi si se včasih več družil, pa zdaj nimaš več tog časa, ali ja? Ja, v bistvu ne, no, med sezono ne. Mogoče vikende, da se tako družinsko bolj dobivamo, zdaj del ni več tako, kaj bo včasih, ne. Natežim se družine. Ja, zdaj smo pač v teh letih, da imamo že vsi družine in tudi tisti prijatelji, ki smo včasih skupaj ostali, se nekako tudi tako za vikende dobimo družinsko skupaj. Gremo nekam skupaj z brehod, ven, kakorkoli. Mogoče decembra res čas tudi za one prijatelje, ki jih nimam časa med letom v bistvu, ej pa da se mogoče vidimo enkrat, dvakrat na let, pa se decembra mogoče vidimo dvakrat, trikrat. Tako da saj to je mečkan več časa, ampak najbolj fajn je pa to, ko sem ne odružil, recimo tukaj decembra, ker imam teh treningov s hčerkicama. To bi veliko pomembno in res, in tudi ta male, da je stara de z mano in ko tudi vidiš, da te otrok vrača ljubezno, tako tako lepo te pravo, da te morate, to pa res fenomenalno. Kaj pa na začetku, ko si se začel ukvarjati s tem, a so prijatelje, pa družina, pa ne vem, žena, tako čepunca, ne vem, a so rekli, joj, kaj ti pa je, kaj se pa zdaj spravil, ne, če so se zdaj lotil? Ja, na začetku je to mogoče nekaj drugače, zato ker tudi treningi niso bili tako naporni, ker nismo znali trenirati. Ampak jaz sem bolj odprt človek in jaz sem takoj kontakt stopil z Američani, s Kanadčani, tudi kaj nisem povedal. Sem se pač predstavil, kdo sem, kaj bi rad počel, pa kaj bi rad dosegel. In so bili res tako odprti, da so mi dali svoje treninge, vse gorko dol. In jaz sem s tistimi treningi pol v bistvu začel sam, zato ker fantje pa nas, ko so trenirali, so bili pač do ene mere se gre, naprej se ne gre več, ali zato ker, no vem, jaz sem pač tak, da hočem, če grem nekaj, grem v nulo ali pa ne grem. Ne moram, nisem zadovoljen pa z enim povprečnim rezultatom, jaz sem hotel biti dober. In za ta dober pa pomeni,
toliko več opreme, samo za trenirati, toliko več pravzga časa, toliko več samega sebe, toliko več odrekanja, se pravi, ni alkohola, ni cigaret, ni v bistvu z te družbe zvečer, treba malo postojiti. Recimo te zadeve so se pa malo spremenile, ne? In moram povedati tudi, da ne, tudi na moru, recimo, ko smo bili, imamo žena prikolico in v kempu je zmer veselo. Ne? In mene so se v bistvu pa že navadili, da ne pijem nič. Ne? Tiste prve leta, ko sem prišel, ne, po šempira, ne? Se je prijel, ne bom, ne, lahko daš kozarca vode, daj, pa ki zvejo, zakaj se gre, pa ko me zjutraj vidijo, ko z ono masko preletim mim. Hello, faš. Ja, no, za večinski trening je tako, ker je prišel in šel iz prve svetovne vojne, ki je na ninja. Im je pa jasno, vse razumejo pa. In pa sem še tako, ne, došel na trening z mano in je videl, da pač bruha po zadru, mu šprinto recimo, pa je to začne malo drugače gledati pa spoštovati. Nimam več teh problemov in, no, in folk se me navadil v teh letih in tudi ko pomoč prideš, to ima vezi vsak, da je škalopi ali počel. Kako pa zgleda tvoj čist navaden dan? Recimo da v sezoni, ko aktivno treniraš, ampak nisi pa pred tekmovanji, ampak si recimo nekje en čist tak dan. Kako? Od jutra do večera? Od jutra do večera. Ja, zdaj, zdaj spet odvisno, kjer bom delil sezoni. No, recimo, enega si izbera, pa sem tako. Recimo, lahko povem, kako je bilo, recimo, pred Ameriko. Zjutraj ob petih kardio, fitness odor kardio, numero kardio. Pod tuš, zajtrk, zbuditi otroke ženo. Otroke ženo v vrtec v šolo, ženo v službo. Po službi jaz direkt na trening. Zdaj, če sem šel v Radovljico ali pa če sem delal zadnji del, recimo tukaj pri nas, je bilo, ne, če grem v Radovljico, pridem v 8 zvečer domov. Je že v bistvu skoraj noč. Pa je že bila noč, ker je bilo že toliko pozno, pač pred novembra. Otrac še ne spijo, še lahko polupčkaš, če moramo smo skupaj, grejo spati in ob 10 moram mrkniti in to je to. Jaz leče v petek vstaneš. Ja, ja. Naredim kar treba. To sta dva treninga. Recimo, ki je sezona nek na sredini, recimo se pač jaz ostanem po noti v 6. Nadim zajtrk, odtuž, troke žena zbuditi. Ti vidno prvi vstaneš. Jaz vidno prvi vstanem. Se lepo napravimo, gremo v službo, po službi pa spet trening. Spet odvisem, jaz sem tukaj v fitnessu. Je to pa ima hitri, se pravi, da na ure do 2:30 bi sem kaj delal. Če gre pa ven, ali se zavleče ali pa se ne, čisto odvisno od dneva, kjer dan je, ker imam različne treninge. V petki gre pa ponovno popoldan na morje, če je pač vreme pa sezona. Po na delo pridemo nazaj, ampak imam pa tam pač treninge. Normalno. S čim se pa drugače ukvarjaš? Rekel si, da greš v službo. Trgovino za avto delim v Mostah. Družinska firma, že več kot 30 let. Mogoče malo lažje, kadar greš na tekmovanja, pa rabiš čas za trening, si ga lahko vzameš. To imam, kot razumevajoče sodelavce, da me pokrije. Mi smo družinska firma, ki smo vsi delali noter, tako da morate biti starša, nama smo ene cel dan recimo noter. Ravno ta sestra me pokrije tam. Se pravi, imaš v bistvu res podporo, da tvoje družine ima. Vse, če je najprej upovedal, ne mogu tega delati, tako da sem hvaležen. Kaj pa načrti za naprej? E pa koliko časa se še vidiš v tem športu sploh? Čim dalje. Čim dalje? Čim dalje. Dokler bo šlo. Ja, lej, velika motivacija je, kaj vidiš recimo v Ameriki, ki so to fantje, možakari stari, 70 let pa to delajo. Mogoče ne gre posamezno, gre dvojica ekipa. 40 let stari možakarje, letijo 21. In jaz nisem, ne vidim tle nobenega limita, nobene blokade. In dokler se ti dobro počutiš, pa da se ti telo ne upira, pa da nimaš poškod, pa dokler imaš tjeno motivacijo od prijatelja od zadej, pa jaz mislim, da... Ni uvir. Ni uvir. Leta res le niso uvirano. Zato, ker starejši si, imaš tudi več spoštovanja, imaš tudi tam nazadno tekmovanje. Kaj pa je tist cilj, ki ga res hočeš doseči? Ta čas, ki si ga omenil, ali še kaj drugega, mogoče ekipno, dvojice? Moj čas,
Moj čas je v bistvu, jaz bi rad prišel enkrat v življenju pod minuto 20, vsaj enkrat v življenju. To je v bistvu prvi cilj. Drugi cilj je to, da se prav team time naredimo ekipa cajt za svetovne prvake. Dvojec je svetovni prvak, prvi je svetovni prvak. To je moj cilj. Pa bo pa treba olimpijske igre. Ne obstajajo, ne da. Evo, ti si tak entuzijast, mogoče pa ti začneš, ne? Matic, za zaključek še mogoče ena tema, in sicer ti si tudi mentor, tudi mlajše od sebe, v bistvu spodbujaš, da začenjajo s tem tekmovanjem. Eden izmed teh fantov je bil tudi Rok Kern, ki je žal pred slabim mesecem v nesreči izgubil življenje. Kaj je ti pomenilo prijateljstvo pa sodelovanje z njim, pa to mentorstvo? Ja, Roka sem spoznal, že od majčkega fanta v bistvu, ampak majčkem pred njegovim 16. letom je prišel v gasilni dom, ki so jaz podobno trenirali. So se tako videli spet po nekaj časa in fant je zrasel, res vratil fant. Tako da prav dec. Me je sprašal, kaj delam, da bom treniram. Pa lahko še jaz, lahko, pa sem da dajem čist tak. Easy trening, tak, nič pretresljiv ga, ampak je predvsej naporen, če nisem naravno to delati. In se rekel, če šuter lahko hode nazaj pri trenutri, če lahko še pride. In je res, mi je prišel nazaj, drug dan, ko mi je hodil, ampak sem videl, da je to prav postrajen in ga je zanimalo, kaj je treniran, kaj pa dalje. In mi je bilo zanimiv, sem nekoli poprobati, šel probati, sem ga sabo na tekmo vzel na Polsko, sem nečkem po telefonu ga valita. Mogu bi biti 18, bil 16. Sem ga nečkem presenito, ampak je fant je šel čez tekmo, brez problema. Ki je prišel na tekmo, mi je bil še jezen, pa sem se šparil to. Tako da iz tega fanta sem jaz mislim narediti res mojega naslednika. Je potencijal za svetovnega prvaka, lahko rečem. Bil je, v bistvu mi je bil kot sin, tako bi rekel, jaz sem bil drugoče. Treniral je z mano tle noter. Veliko lepih spominov. Veliko napornih skupnih treningov. No in odrekan tega. Znal se je iti, no in je bil tudi z glavo, z dušo, s srca ne bilo tle zraven. Pride mi bil delal vse vikende. Daj, ful dobro fant. Škoda ga je, izbe škoda. Pa ko so da izgleda tako hotla in nimamo kaj brez ga gledati. Sem pa vesel, da sem bil lahko del. Matic, hvala ti za vse odgovore. Hvala za to tvojo strast, ki jo prenašaš tudi naprej. Pa želim ti veliko uspeha še naprej. Pa da dosežeš tisto, kar želiš doseži, pa da ostaneš v tem športu, kot si rekel, do svojega 70. leta. Hvala lepa. Upam, da ste v pogovoru z Maticem uživali in da ste izvedeli veliko zanimivih informacij. Za več pa lahko spremljate Matice v Facebook in Facebook ekipe Firefighter Combat Challenge.